Končala se je serija neporaženosti tudi v domačem prvenstvu. Toda dvoboj v Velenju se je začel povsem drugače. V prvem delu prvega polčasa so Mariborčani dominirali in nizali priložnost za priložnostjo. Začelo se je s prvim poskusom Tavaresa z glavo. V naslednji nevarni akciji ponovno v glavni vlogi kapetan, ko je po odbiti žogi prišel do strela z desno nogo, a usmeril preko gola. Sledil je hiter protinapad v režiji Tavaresa Ibrahimija in Luke Zahoviča, ki pa ni ponovil vaje z dvoboja z Gorico in meril nekoliko previsoko. Najlepša priložnost v prvem polčasu pa se je ponudila Agimu Ibrahimiju. Po hitrem protinapadu in natančni podaji Derviševiča se je znašel iz oči v oči z domačim vratarjem Rozmanom, ki pa je njegov strel ubranil. Za konec ofenzive v prvem delu prvega polčasa še spodleteli poizkus Vilerja po kombinaciji po levi strani. Opogumljeni po zapravljenih priložnostih prvakov so Velenčani bili ob koncu prvega polčasa bolj konkretni. Obrestovalo se jim je s srečnim vodstvom v zadnji minuti prvega polčasa, ko je Babič usmeril žogo proti drugi vratnici, žoga pa se je na presenečenje vseh spustila v mrežo. Za vodstvo Rudarja v polčasu 1-0. Takoj na začetku drugega polčasa pritisk Maribora za izenačenje. Najprej natančna podaja Ibrahimija na glavo Tavaresu, Rozman je bil na mestu. Sledil je poizkus makedonskega reprezentanta z 20 metrov, njegova žoga pa je švignila mimo desne vratnice. In potem morda celo ključen dogodek dvoboja v Velenju. Ob protinapadu Velenčanov je nesrečno reagiral Rajčevič, njegovo nenamerno igranje z roko pa je sodnik Skomina ocenil za rdeči karton. Kljub igralcu manj so Mariborčani imeli možnost za izenačenje, toda po lepi podaji Vršiča Luka Zahovič ni prišel do zaključka. Na drugi strani pa so Velenčani unovčili igralca več, in po gneči v mariborskem kazenskem prostoru se je najbolj spretno odzval Ivan Knezovič in žogo preusmeril za hrbet Handanovića za 2-0. Zaključna ofenziva z dvema novima napadalcema Volašem in Mendijem ni prinesla preobrata. Poizkus Volaša so domačini blokirali. Strel Mendija z glavo pa je zletel mimo gola. Tako se je končalo pri 2-0 za Rudar. Imeli smo šanse, prvih 20 minut je verjetno bilo najboljše od tej naši spomladi. Kot da smo bili sami presenečeni, kako smo igrali, kako smo prihajali šanse, ampak nogomet se igra za gole, nismo ga dali in pol smo počasi padali. Malo je sodnik sekal to igro s kartoni in avtomatsko zgubiš malo na agresivnosti. Imeli so ne 3 prekinitve zapored in pol tisti srečen gol podoben vrhovcu v sredo in i tako oni so šli na polčas z motivacijo na zgoro, mi pa malo padli in pol v drugem polčasu nas je hitro presekali s počitom. 8 tekem pred koncem prvenstva Mariborčani ostaja na vrhu s 4 točkami naskoka. Liga se bo nadaljevala v petek z gostovanjem pri Radomljah. Še predtem pa v torek, polfinale pokala, druga tekma proti Celju. Verjamem in sem siguren, da imamo dovolj kvalitete, moramo pa se vsi pogledati v obraz, v ogledalo, prvi, jaz, kako in kaj treba narediti, da se lahko vrnemo na pot ali pa da se vrnemo parametrom, ki smo jih uporabljali, da smo prišli do teh dobrih rezultatov in na prvo mesto.